Tole je roman o najstnici Eli, ki jo zaradi čezmerne teže kličejo Pljuska. A se k sreči sama veliko bolj prepozna v prispodobi morske zvezde. Z Eli sta skozi nemirne vode medvrstniškega in družinskega nasilja vse do varnega zaliva pripluli Jasna in Liljana. Liljana, tale roman ni čisto običajen, napisan je v pesniški obliki in jaz priznam, da sem se morala v začetku malce na to navaditi. Kako se ti je zdel ta slog pisanja? Ja, meni je bil zelo všeč, saj se ni vsebina skozi fleka in vlekla. Sicer sem prvič brala knjigo v takšni obliki, ampak bom še ziher kdaj v prihodnosti brala takšno knjigo. Ja, vsekakor, ko se navadiš, te navduši in se te morda zaradi tega zgodba Eli, ki se sooča s prekomerno težo in zaradi tega z zbadanjem, še toliko bolj dotakne. Kaj te je najbolj ganilo pri njej? Ja, najbolj me je ganilo to, da so bili do nje mama, brat in sestra zelo nesramni. Saj jo mama vedno vozila k zdravnikom za bariatrično operacijo. Brat in sestra sta ji dala nadimek Pljuska. Poleg tega so jo zbadali še vrstniki, a ne? Ja. In mama in oče sta se ves čas prepirala, zaradi česar se je Eli še dodatno počutila zelo slabo. Morda je prav to razlog, da se v knjigi potem pojavi terapevtka, ki ima dober učinek ne samo na Eli, ampak na celotno družino. Kakšna je vloga terapevtke, bo pa povedala kar pisateljica sama. Z nami je Lisa Phipps. Hi. In Starfish, Ellie goes to a therapist. And the reason I think that that was important is because when you're told every single day of your life that you're not good enough, that you need to be fixed, that you need to change yourself, that you're not okay just as you are, that there's something wrong with you, it really hurts your head and it hurts your heart. And you go around thinking that what people have said about you is true. And the therapist in Starfish is based on my therapist, who has helped me learn over the years what is true about me. And what's true about me is that I'm a kind, gentle, helpful, generous person who cares about kids. Hvala lepa, Lisa. Ja, prav zaradi terapevtke se nekako lažje poistovetiš z Eli, a ne? Zato, ker nas uči, da ima vsak neko svoje ozadje, svojo zgodbo in tako kot piše lepo v knjigi, nič ni narobe, če si drugačen, vsi smo si različni, globoko v sebi, pa si vsi želimo biti sprejeti takšni, kakršni smo. Ja, zelo lepo. Tudi vprašanje pa je takšno, kakršno pač je. Preverimo, kakšno. Knjiga pripoveduje o deklici, ki jo njeni bližnji in okolica kritično ocenjujejo zaradi videza. V stiski, ki jo ob tem občuti, poišče pomoč psihoterapevtke. Katera je ključna naloga psihoterapevtke, ko pomaga dekletu? A. Razviti predstavo o dobrih lastnostih in sprejemanje sebe. B. Poslušati in reševati probleme dekleta. C. Zaščititi dekle pred nadlegovalci. Ali D. Sodelovati s šolo pri discipliniranju nasilnežev. Upam, da ste dobro poslušali. In obe ekipi sta izbrali odgovor A. Menite, da mora psihoterapevtka razviti predstavo o dobrih lastnostih in sprejemanju sebe. Ja, kot pove avtorica, je bil lik psihoterapevtke osnovan po resnični osebi, ki je njej pomagala izboljšati samopodobo in odkriti svojo moč. Pravilen je res odgovor A. Po 5 točk za obe ekipi.